V svoji družbi že imam prva gosta, Poznik Vinko, lep pozdrav, dobrodošli. Tudi vam ene lepe pozdrave. Z mano sicer prvič, ne? Z Jasmino pa bi to bilo že... Kaj, drugič? Drugič. Drugič. Evo, odlično. Danes bomo govorila o NORAD zaščitni ploščici. Ploščici, ne, pred sevanjem mobilnih telefonov. Drži. Drži. A to dejansko deluje, da ostaja ploščica, ki to sevanje kako zavira. Kako to deluje? Ja, ko govorimo o ploščici NORAD, moramo iti nazaj 25 do 30 let. Takrat, ko je Vili Poznik med prvimi na svetu ugotovil, da prekomerna uporaba mobilnih telefonov ni dobra za zdravje. Daleč od tega, ne? Kasneje je veliko različnih inštitucij, zdravstvena stroka, fiziki, so se ukvarjali s tem, da bi to poskušali pojasniti, vendar preprosto niso imeli takoj dovolj uspeha, ker niso znali meriti. Ko so poskušali ugotoviti te negativne učinke, so pravzaprav bile dobrodošle različne okoliščine, v katerih so to preizkušali. Če govorimo o nekaterih izmed njih, naprimer, kadar čebulice damo v vodo in jih izpostavimo temu sevanju, ki ga povzroča uporaba mobilnih telefonov, se zgodi to, da tam, kjer deluje zaščita, se v istem času razvije lepši koreninski sestav, torej lahko to vsak laik vidi, da tam, kjer zaščita deluje, rastline lepše delujejo. Tam, kjer zaščita ne deluje, se v istem času vidi nazorno, da se koreninski sestav slabše razvil in to samo po sebi kaže, da je vpliv tega sevanja povzročil motnje. Te motnje so pod mikroskopom vidne na poškodbah kromosomov. In kromosomi so do 75% bolj poškodovani tam, kjer zaščita ne deluje. Ko govorimo o tem, katere strukture v nas so najbolj občutljive na tako povzročena sevanja, če govorimo o otrocih, je nažalost to skupina, ker povzroča uporaba telefona največje poškodbe. Prvič je pri otrocih do 10 let stena lobanje mnogo tanjša kot pri odraslih ljudeh. Drugo so strukture, ki niso do konca definirane in razvite, mnogo bolj občutljive na vsako tako motnjo. Če govorimo o preboju v notranjost lobanje, je po 2 minutah uporabe pri otroški glavi videti 3/4 območja možgan pod vplivom. Pri starejših je to 70% manj. Študije, ki so bile delane, so pravzaprav bile delane na eminentnih ustanovah in za njimi stojijo prava imena. Veliko teh študij, ko so bile prvič objavljene, niso bile ponovno objavljene. Torej, lobi proizvajalcev mobilnih aparatov pač preprosto niso želeli, da bi njihovo prodajo spremljalo negativni marketing. Mi ne govorimo o tem, da je uporaba mobilnih telefonov nekaj najhujšega, kar se lahko zgodi. Vsekakor pa so priporočila, ki govorijo o tem, da če uporabljamo mobilne telefone, je pomembno, da vemo sledeče. Bolje je uporabiti 5x po 1 minuto mobilni telefon, kakor 1x 5 minut ali več skupaj. Ko govorimo o ploščici NORAD, pravzaprav zelo veliko krat ljudje tolmačijo, da zaščita pred negativnimi sevanji pomeni ščit. Če govorimo laično, vsak ščit, ki ga damo okrog sebe, preprečuje, da vse tisto, kar prihaja do nas, ne bo prišlo do nas. Torej, ta teorija ne drži. Če govorimo o ščitu, potem ne bi mogli komunicirati. Torej, dejstvo je, da kvalitetna komunikacija je mogoča, če signali, valovi pridejo do nas, ko pa enkrat pridejo, pa sami po sebi delujejo. Prvič imajo preboj skozi naše strukture, drugič pa v srečanju z strukturami povzročajo med drugim tudi trenje. To trenje pač samo po sebi povzroča dvig temperature v teh strukturah. Če govorimo o mikrovalovki, v mikrovalovki so podobni procesi. Tam se najprej jedro celic vznemiri in potem tisto gibanje povzroči širjenje temperature navzven. Ko se temperatura širi navzven, pregreva okoljsko tkivo.
pregreto tkivo zagotovo nima več enakih funkcij kot tkivo, ki te deviacije nima. Najbolj laični poskusi so šli v smer, ki se nekaterim zdela smešna, celo poskušali so segreti jajce. Ko so dali jajce v keramično posodo, keramika vedmo, da je dober prevodnik temperature, se je zgodilo to, da po 15 minutah ni bilo nič. Potem je 20 minuti prišlo do segrevanja lupine, v 40 minutah so pa te beljakovine toliko zakrknale, da je pravzaprav jajce bilo kuhano. To je en dokaz neposrednega vpliva na strukturo v smeri pregrevanja. Ko govorimo o tem, kaj lahko naredimo, da bi škoda bila čim manjša, pomeni, čim manjšo škodo dosežemo s tem, ko namestimo ploščico NORAD na mobilni telefon. Da malce pobliže tole pokažava kameri. Zdaj, ja, čisto praktično, ne? Kako to uporabimo? Ploščico nalepimo na katero stran, tako kot je tukaj narisano na mobitelu, na zadnjo stran. To je takšna majhna ploščica, samolepljivna. Samolepljiva ploščica, ki je narejena v Zlatarni Celje in je potem informirana v laboratoriju podjetja Poznik. Zelo pomembno je, da danes povemo, da tole ploščico lahko dobijo tudi v našo vdajo. Spodaj se bo izpisala telefonska številka, lahko pokličete. Imamo pripravljeno takšno akcijsko posebno ceno, ne, za naše gledalce. Kakšna je, po kakšni ceni torej dobijo tole zaščitno ploščico pred sevanjem mobilnih telefonov? NORAD? Danes po 13 evrov. Danes po 13 evrov. Potem pa še eno rezervirajte za me. A veste kaj, malce ko sem brskala o vas, ne, po internetu in teh ploščicah, kar nekaj dvomov. Eni pravijo celo, da če telefon ne bi seval, pa sploh ne bi deloval. Kako je s tem? Kako ljudi prepričati, da je to res dobro, ne, da to res potrebujejo? Da s tem res, ne, se vemo, koliko uporabljamo mobitela, vedno več in v avtu in doma in pred spanjem, da s tem na nek način delamo škodo sebi, ne? Poglejte, nikoli v življenju ni hvaležno koga neskončno dolgo prepričevati, ja, ker vemo, kakšen je izplen. Poglejte, na skoraj vseh škatlicah cigaret piše zdravju škodljivo, statistika spodaj, ja, neprijetne slike in tako naprej. Pa ljudje kljub vsemu to kupujejo. Pomeni, kaj pomaga njim, da imajo vid, dar vida, sprejemati informacije in se odločati. Včasih je bilo manj informacij, pa so ljudje imeli več zdrave pameti. Danes je mnoštvo informacij, pa jih ljudje ne upoštevajo. Torej, sklicujejo se na to, da rabijo več informacij tisti, ki jih največkrat dajo v nemar. Kdor pa upošteva zdravo pamet, pa preprosto razume, da naravi praviloma neke umetne tvorbe, ki imajo izjemno velike njih procesnih značilnosti, elektronika in podobno, niso dobrodošle. In tu pod napisov ni potrebno. Mi se ukvarjamo z dejavnostjo na način, da želimo, da zunanje egzaktne stroke potrdijo tisto, kar mi predtem živemo po naših metodah, ki so pa radiestezija in kineziologija. Ko govorimo o tem, kaj pravijo znanstveniki, je dobrodošlo pogledati takšne stvari, kot je podpis profesorja doktorja Igorja Kononenkoja, ki je izvedel meritve in je na koncu napisal, da ne gre samo za neutralizacijo vpliva mobilnih telefonov, ampak je uporaba takšne ploščice informirane tudi zdravju koristna. Kajti, kadar imamo nameščeno na telefon, se znotraj našega biopolja povečajo potencijali, ki so za naše zdravje in počutje koristni. Da nadaljujem tam, ker sem prej končal. Pomeni, mi ne moremo biti znotraj ščita, ker potem ne moremo komunicirati. Kadar pa lahko komuniciramo, pa pomeni, da se je nekaj zgodilo, gre samo za vprašanje, ali imamo vpliv na tisto dogajanje, da bo podaljšan čas škodljivega delovanja ali bo ta čas krajšan. Pomeni, kadar je ploščica NORAD nameščena, se, ko mi nehamo komunicirati, skrajša čas tega negativnega odklona v naših strukturah. Pomeni, tiste frekvence, tiste valovne dolžine, ki so znemirle eno območje, imajo pojemek in hitreje nehajo škodljivo delovati na naše strukture. To pomeni tudi na vodo. Vse te motnje, ki pravzaprav so zaradi
tega sevanja povzročene zelo vplivajo na samo H2O v nas. In motnja v H2O pomeni drugačno modulacijo, drugačen prenos informacij, če ima destruktivne informacije, deluje v nas destruktivno. Ko pogledamo po svetu, ugotovimo, da se veliko različnih skupin ukvarja z proučevanjem tega, kaj pomenijo ta elektromagnetna sevanja. In v zvezi z uporabo mobilnih telefonov je bilo veliko oseb zelo izpostavljenih. Norveška premierka, ki je bila en čas tudi na uglednih funkcijah, tudi predsednik Svetovne zdravstvene organizacije je bila, je pravzaprav takrat prepovedala v svojem kabinetu redno uporabo mobilnih telefonov, če so bili na razpolago stacionarni telefoni. Kot zdravnica je tudi zelo dobro poznala te vplive in je pravzaprav sprejela tiste ukrepe, katere je funkcija dovoljevala. Če pogledate, kaj pomeni vpliv na rastline, poglejte, tukaj se vidi, kaj pomeni rast rastline na desni strani, torej na levi strani gledalca in na desni. Na levi strani je pravzaprav videti, da v istem času se iste rastline niso uspele lepo razviti zaradi negativnih vplivov elektromagnetnega sevanja. Ko govorimo o ljudeh, se nazorno vidi, poglejte, na desni strani, kjer je uporabnik imel telefon prislonjen k ušesu, je po tej strani telesa prišlo do pregrevanja, tako da so razlike bile tudi več kot 0,8 do 1,5 stopinje. To pa že pomembno vpliva na cel kup procesov v človeškem organizmu. Prej sem omenil kuhano jajce. Vsakdo lahko ta eksperiment sam preizkusi. Doma tisti, ki imajo... Vsakdo lahko doma tudi posadi dve roži, pa eno izpostavi sevanju mobilnega telefona, eno pa ne in lahko na koncu ima konkretne primerjave. To je zdaj odgovor na moje vprašanje, ne? Ko sem prej rekla, kako ljudi prepričati, kako jim povedati, da to res deluje. Na Danskem je bila izvedena študija, ki so jo naredili pravzaprav otroci, šlo je za osnovnošolce. Uporabili so cel niz različnih primerjav. Žito so pustili kalit v območju, kjer je delovalo sevanje telefona in tam, kjer ni. Pa je kalivost bila očitno zelo različna. Potem so posadili rastline, pa so tudi te primerjave zelo nazorno prikazali plastično. Pri teh stvareh je pomembno, da se ljudem, ko zastavijo vprašanje, da odgovor. Zdaj, če bi mi odgovarjali na osnovi tistih dokumentov, ki jih imamo strani inštitucij, bi le redki to razumeli. Strokovne javnosti bi razumele, ostali pa ne. Strokovne javnosti in laične pa vsekakor, če jim vid služi, vidijo, kaj je razlika pri eni rastlini, pri enem živilu in podobno. Še enkrat, to ploščico lahko danes dobite tudi v naši oddaji po posebni ceni. Torej, 13 evrov plus stroški pošiljene, ne? To je tudi tisto, kar je pomembno povedati, koliko še pač pošta vzame zase. Tu se vidi glava otroka, 5 let starega, 10 let in odrasla. Tukaj se vidi, kako velik je preboj teh motenj v lobanjo. O madonca, jaz sem kurjo podobila pogledu tega, ker se vsi starši delamo iste napake, ne? Ko je otrok pesiten, pa mu daš telefon. Ampak zdaj, kar je morda tu pomembno, ne? A to popolnoma zmanjša oziroma odstrani sevanje oziroma ga zmanjša? Ne? Poglejte, govorimo o tem, da se učinki negativnega sevanja ali negativnega vpliva zmanjšajo do 70%. To pa ni malo. To ni malo, ne. Predvsem je pomembno sledeče zavedanje. Krvno-možganska barijera, torej ta prehod, ki ščiti možgane pred tem, da v možgane ne pridejo tiste snovi, ki lahko poškodujejo strukturo in povzročajo velike motnje. Ta barijera je takrat, kadar mi prekomerno uporabljamo mobilni telefon, luknjičava. Pomeni, ne more več zadržati vseh tistih snovi, ki jih je pred tem. Tako perforirana preprosto prepušča tisto, kar prej ni.
In ena od teh pomembnih motenj je, da pravzaprav zelo zmoti to bariero. Ta barijera pravzaprav ima sposobnost, da ostavi skoraj vse, kar bi škodljivega prišlo v možgane, razen na primer alkohola ne in težkih kovin v sledeh. Če pa v bistvu pride do te perforacije, ki je lahko tudi trenutna, pomeni v času, ko mi 15 minut govorimo po telefonu, vse te strukture preprosto ne znajo več obnašati, kot je njihova primarna funkcija, in ko izgubijo to lastnost, takrat nastane ta motnja, da pride skozi možgansko barijero v možganske strukture tisto, kar nam potem kasneje pusti posledice. Tako se danes ugotavlja po desetletjih spremljanja tega, da je tudi zamik kar precejšen. Po 5 letih lahko govorimo o tistih indicih, ki kažejo na Alzheimerja, na Parkinsona in podobno. To ne pomeni, da je to primarno povzročitelj. Vsekakor pa zaradi tega svojega vpliva zelo negativno vpliva, souvpliva z procesi, ki so prej predelali eno takšno stanje. To ožilje, ki pravzaprav je sposobno, da selekcionira določene procese na eni strani možganske barijere, pravzaprav ni tega več sposobno. In takrat pravzaprav si možgani nič ne morejo, ker se srečajo z tistim vsiljivcem, za katerega nimajo rešitve, ker preprosto v evoluciji človeka to nikoli ni bilo predvideno. Ne bo zdaj kdo rekel, se jaz se pa ne pogovarjam veliko po telefonu, ne. Zdaj je dobro povedal tudi to, da telefon ne seva samo takrat, ko ga imamo pri ušesu, pa ko dejansko nekoga kličemo, ampak tudi recimo, ko uporabljamo internet, ko uporabljamo Wi-Fi, ne, in pač tudi, če ga imamo takole, ne, oddajen. Poglejte, ko govorimo o elektromagnetnem onesnaženju, vsekakor pravilno ciljate, govorimo o cel kup teh naprav, ki pravzaprav omogočajo sprejem signalov, prenašanje signalov, modulacijo in podobno. Elektromagnetno onesnaženje je pravzaprav danes prisotno povsod. Poglejte, če eno primerjavo naredimo. Človeški organizem je sposoben na nivoju celice spoznati, da je pri kadilcu, kadar kadi, dim in tisto, kar prihaja z njim, motnja. In se organizem zelo dolgo časa odziva tako, da ne prepušča v celico, da tudi povzroči procese, da se čisti teh toksinov. Pri elektromagnetnem onesnaženju pravzaprav ni tako avtonomnega odziva in danes še nihče ni dokončno dokazal, kaj to pomeni za celico. Vsi vemo, da pomeni motnjo. Ne vemo pa tega, ali celica avtonomno že lahko to motnjo dovolj uspešno na daljši rok odpravlja ali ne. In zato ne moremo enačiti teh onesnažen. Eno so onesnaženja, ki so spremljala človeštvo skozi evolucijo in se je organizem že adaptiral. Celice razumejo to in se znajo zoprstaviti. Pri elektromagnetnem temu ni tako, kajti to nima nič z naravo. Elektromagnetno sevanje, ki ga povzročajo naprave, je pravzaprav civilizacijski tujek. Čeprav na eni strani predstavlja napredek, predvsem zato, da obvladujemo določene procese, nima pa nič samo po sebi z naravnimi viri. Naravno elektromagnetno je tisto, kar pravzaprav človeka ne moti. Ko mi govorimo o silnicah iz ozadja vesolja in o silnicah, ki so primarne na planetu Zemlja, ne govorimo o ničemer podobnem kot tem posiljevanju z temi prebojnimi močmi teh signalov. Torej, tekom cele oddaje bo tole moč dobiti tudi v naši oddaji. Spodaj imate telefonsko številko, pokličite, naročite si svojo. Mene ste zagotovo prepričala. Gospod Vinko, o čem bomo pa naslednjič govorili? Tele dve klubci. Vinko, ja. Vili. Vili, ja, gospod Vili. Zdaj ga bi mogli imeti vi dvourno oddajo. Dvourno oddajo, se strinjamo. Ker mi se tudi bi praktično pokazali ljudem, kako to funkcionira. Da vidijo, da radi se zdi, da kine se zdi. Tole. Je Vinko zdaj govoril teoretično.